Kako je ura? Pol deveto. In vi počnete kaj? Kam imaš pa to gor, bak te Marko? E, to je ona palerina. Malo robe ste obrnali, se mi zdi. A je proti vetru. Proti vetru, to je. Šta imaš tu? A palerina. To je malo lic, ne? Je. Kaj ima tukaj? Zemljivi tukaj. Točno, ki hodimo, ne? Načrtovan. Je. Neverjetno, ne? There's a quarter moon overhead now. I'm a soft Chaitanya somehow. The golden avatar. May the names of Krishna part to every time. Kako je deliti piškote na dežju? Vsak trenutek lepše. Res? Celo je neka posebna, ne? Ja, prav posebna je. Izkušnja, ja. Skoraj vsak zame. A res? Če kjer ga najdeš. Ja. Da se skrivajo, ker dežuje. Dej mi povej, kak se ti zdi današnji dan, ko je deževan? Zelo deževan, ja. Je slabše ali boljš? Ne vem. Po eni strani boljš, po eni slabša, ne? Ja. Kaj je slabš? Da je dož spada. Kaj pa je boljš? Da je dož spada. Ja, v bistvu ni tako vroče, kaj dož spada. Slabo je pa, kaj ni to krdi, kaj dož spada. Aha. Ja. Kaže, da zavi, da nakriš. Zašto? Zato, ko mu ne prvoščam uživanje. Je res uživati? Je res uživati, biti center uživanja. Ja, ja. Ampak v bistvu, pa kaj daš Krišni, je še boljš tist, kaj dobiš od njega. Krdiš. En gospod je najprej se šel do vrat, ampak je otvoril garažo. Pa je prišla potem s piškoti, pa je že nagnal. In potem je sprijem dol, pa me vidi tam za vrati. Pa reče ženi, žena, dej prines pištolo. Pa je rekel, brž, kaj deleš na moji zemlji? Pa sem sam bežel.